Dior, my pants below. Create, explore, expand, conquer. I came, I saw, I came, I saw. I praise the Lord, then break the law. I take what's mine, then take some more. It rains, it pours, it rains, it pours. I came, I saw, I came, I saw. I praise the Lord, then break the law. I take what's mine, then take some more. The new design, it's time to shine, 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 to shine. I came, I saw, I came, I saw. I praise the Lord, then break the law. I take what's mine, then take some more. It rains, it pours. I came, I saw, I came, I saw. I praise the Lord, then break the law. I take what's mine, then take some more. It rains, it pours, it rains, it pours. I came, I saw, I came, I saw. I praise the Lord, then break the law. I take what's mine, then take some more. It rains, it pours, it rains, it pours. I came. To shine, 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 to shine. I came, I saw, I came, I saw. I praise the Lord, then break the law. I take what's mine, then take some more. It rains, it pours, it rains, it pours. I came, I saw. I praise the Lord.
Gasta, gasta. Gasta. Naš sosed Josip, dajmo Josip, ja sam rekao da ga Tito danas klicu neće, že Josip, ajmo Tito, da te vidimo, Josip Hodak, štivilka 29. Pojenta, kar u redu, pa tekoća tranzicija, lepo zunani klip, čez skok, zročno, pa vendarle u redu, zadeta cona zunanja, tekoće skozi cono, rasko prezgodaj, je odšel iz cone. Zdaj pa tale čudovita linija čez tunel vseh tekmovalcev, ne? Vsi imajo radi tole tranzicijo, vidim. Zelo se radi približajo stenam tunela, to mi je všeč. Lepo je tudi zavideti na posnetkih. Srednja cona bo očitno danes učila može od fantov. Sigurno skok, mislim, da bo glavna stvar. Kaj bi ti naredil, da se zdaj peleš, evo recimo inicijacija, imaš približno podoben avto si imel, ne? Tukaj je kar zahtevno tole za te avtomobile brez konjev, brez 300 plus konjev, da je tako reči. Si ne moraš pomagati z močjo, moraš samo inercijo in kotom narediti toliko linije dobre, da te... Potrebna je linija in tako, tako. Da linija rešuje celoten potek proge. Tako, torej prvi ovinek najbolj pomemben, potem pa gremo dalje, ne? Začneš z samo inicijacijo. Tako je. Tudi zadnji clipping point zadeti. V redu, dokaj tekoča vožnja. Vsi moramo seveda razumeti, da prve vožnje pa druge vožnje so seveda pač fanti imajo malo treme, kljub treningom pa vse, ampak ko se gre za res, je čist drugač feeling v avtu. Malo večji puls je, malo bolj švica. V življenju z denarjem, sponzorji in vsem, ne? Malo večje glede. Josip se je odločil biti malo agresiven. Pa vseeno, rahlo... Zelo počasen sicer, ne? Ročni zavori, ampak... On je počasen pa atraktiven, je rekel, ne? Tekoča vožna. Ajde vidva, čez skok. Napolno čez skok. Napolno čez skok. Evo ga v ocenjevalni liniji. V coni na robu zadnjo levo gumo v ocenjevalni coni, ampak vrhunsko. Za svoje konje. Zelo lepo. Zelo lepo, zelo lepo. Zunani klip lepo zadev, tako. Pod mostom tranzicija v zadnji ovinek in zadnji clipping point. Kako mu bo šlo? Roka ven za stilske točke, bravo! Dajmo en aplavz, tole je bila pa za OM Plus čudovita vožnja. Svaka čas tole iščemo. Gremo počasni posnete gledati. Poglejmo inicijacijo. Skandinavski flik, ročna zavora. Pred inicijacijo. Tako. Potrudil se je fant, pride sicer malo počasneje v prvi klip kot ponavadi, ampak pač s temi motori je to, ne? Odlično, na polno čez skok. Tako. In pa v zunanjo cono tekoče. Poglej, dron razkriva znova, sicer da zadnjo levo nismo bili cel čas v tisti. Bomo videli, kaj bo sodniki rekli, no? Sodniki morajo upoštevati samo klaso in moč motorja in sposobnost. Tudi sami sodniki vse živo vozijo od minimalno močnega avta do maksimalno močnega avta, tako da znajo predvsem, ali je voznik res potegnil vse ven z avta. Po zvonani klip lepo zadev, tako, pod... ...je v zadnji ovinek in zadnji clipping point. Sami sodniki vse živo vozijo od minimalno močnega avta do maksimalno močnega avta. Ja, onda si idemo u top 8, mogu krenuti u kamer, čekaj. Ja, Jože u top 8, Peru u top 8, Domi u top 8, i ove dalje ne znam baš sve, ali evo top 8. Sad ćemo mi dalje nastaviti. Nadamo se da ćemo osvojiti, mi biti najljepši auto od svih. Tukaj. Nekaj kaplic bo, ampak naši drifteri se resahirajo za to. Tako, Josip Hodak vodi v prvi
Svin. Kar hkratna inicijacija, si videl. Tako, lepo je zapela ročno obeh. Obeh. Petar Krznič lepo sledi. Podak tekoče do drugega clipping pointa in pa pogumno čez preval. Petar z rahlim ravnanjem. Pa se eno lepo na vratih. Zelo krajšo linijo. Ja, je kar skrajšal linijo, da je... Sigurno kaznovali. Tako, skrajšal linijo, da, se je, da je ohranil bližino. Prostiniti tako bližino. Josip Podak z lepo, lepo vožnjo. Se pravi, lepša vodeča vožnja. Zelo trezna vožnja. Zelo, zelo trezna vožnja. Moram reči, na treningih bolj divjo vozi. Očitno je se odločil za konzervativen pristop. Varna vožnja. Ne najbolj atraktivna, da je tako rečen, ampak tehnično zelo pravilna. Da niti skritizirati ne morava, pogledaj, lepo je šel čez skok. Zelo lepo, lepo v ocenjevano linijo. Tako, tako, precej bolje kot v kvalifikacijah. Tudi lep izhod ven z linije ocenjevane. Tako vozil, lepa tranzicija. Više, tako. Tudi čez klanec pod tunel. Tale klanček je zelo, zelo zahrbten za voznike. Nič se ne vidi čez njega. To plus, da kolikor sem razumel vse šoferje. Petar vodi, Josip sledi. Da vidimo, kako Josip sledi. Vodic na lepo, da vidimo, kako mu gre sledenje. Odlično. Lepa inicijacija obeh. Prvi clipping point lepo, odspeljan. Pa Petar ravnanje žal. Ampak Josip se ne da motiti, tudi če Petar vozi bolj notranjo linijo, Josip mu lepo sledi, tekoče sledenje. Si videl, prva uporaba brisalcev, ne vem, ali bila po nesreč, ali so bile že kapljice. Dvomim, da namenska, pa vseeno. Vozniki imajo veliko, veliko dela z volanom. Prav tako tudi stopalkam, tako da. Vsa čast vsem voznikom, ki... ...bitka na slovenskih drugi tleh. Top 8. Idemo, top 8. Petar Krznič vodi. Josip Podak mu lepo sledi. Blizu se vozita. Precej izenačena avtomobila imata, jo? Napaka. Napaka Josipa. Josip se je malo zgubil v sledenju. Daj, če Krznarič odpele tole ludi pero, ne? Vidmar, pardon, Tim Vidmar. Dejva pogledati instant replay, pa pravilno poimenovati tele voznike, ker smo malo zmedena, mi da obada s tele številkami. Lepa inicijacija obeh. Lepa inicijacija, lepa bližina Josipa, Domagoj pošteno čez preval. Malce je falil klip, pa vseeno. Ampak je uspel ga obdržati počez, čez celo občarovano obdobje. Huda napaka Josipa. Sicer poravnal se je v zunajni coni, kar pomeni nič točk. Mislim, da lahko predvideva, da je Tin, pardon, Domagoj tole zmagal. In vidimo tle na live streamu. Da je prvi top 8 zmagal Gregor Kukec. Sedaj pa gremo v drugo vožno, drugega top 8 Twina. Josip vodi, Domagoj ga sledi. Nekaj razdalje je. Vendar Josip vseeno pobegnil. Suvereno, pogledajte, kako lepo. Se spreval. Josip brez zadržka. Očitno je Josip pokobil, Domagoj je prepočasen v prvi vožnji, zato ga ni mogel slediti. Tokrat evo boljša vožnja Josipa. Prav jezen fan zgleda, ja. Dajemo Josip. Ampak Domagoj vseeno ne zaostaja. In mislim, da če se mu uspe odpeljati na počez čez celo progo, da mu je vseeno uspelo premagati Josipa. Bomo videli, kaj bo se nekaj povedali, pa vseeno pogledamo replay. Poglejva replay, tako. Inicijacija pozna za Domagoja. Tukaj nekaj razdalje že vidimo v samem štartu. Domagoj krajšal linijo, da ga ujame. Vendar dost neuspešno. Josip pa zelo, zelo hitro. Josip agresiven in s čudovito linijo, le.
čudovita linija. Odlično, tudi do po konca cone. Svaka čast, vrhunsko odpeljano. Tudi čez drugi zunanji klip. Lepo po tunel. Tunel, lepa tranzicija. In pa čez zadnji klip, oba lepo z malce večjo razlago. Poslušaj, tlele, jaz vidim takole, kako, zakaj si mi to zahteval razlago sojenja. Tako. Zakaj se je to zgodilo, oziroma zakaj je tako tudi dosojeno. Na posnetku vidite, evo, zdajle ampak razlaganje. Ampak verjamem, da sodniki bodo stali za svojim odločitvom, oziroma... A ni fajn, ka midva nismo sodnika, lej. Nisva del tega, midva sam komentirava vse, kar se dogaja. Naprej. Drugo vozno. Josip vodi tokrat, skandinavski flik. Skandinavski flik. Pred ocenjevalnim območjem. Jezen Josip. Je Josip. Pa blizu prvega klipa. Josip ima nekaj za dokaza, dame in gospodje. Odlično, nadaljujeta proti drugemu zunanjemu klipu, bolj suvereno kot prej, da pravi Josip z lepko vodečo vožno kot Domagoj, pa tudi Domagoj zaostaja za Josipom. Tako Domagoj se je rahlo zgubil. Rahlo se je zgubil, se pravi Josip lepše vodi in večja razlika med njima. Ne vem, mogoče celo upravičena pritožba. Josipa, bomo videli. Bomo videli zadale, jaz priznam, da mi je zelo, zelo težko. Zdravak, s hudim ravnanjem na zunanji coni. Sedaj le mora Gregor samo do konca odpelja, Gregor, tole perfektno in je zmagal tole vožnjo. Josip, zelo blizu, poglejte ga, kako blizu se vozi, to iščemo. Blatnik na bok, tole hočemo videti, dame in gospodje. Start v drugo vožno. Josip pogleda. Vodi, Gregor sledi. Gregor, rahlo pozno na iniciaciji, vidiš. Z bolj naravno svožno se je pripeljal do prvega clipping pointa. Josip precej hitrejši, ja. Močno čez preval. Josip je naštudiral agresivno linijo čez tale skok, brez je strahu, kar pravilna. Na polno se vozi z lepo linijo po zunanji coni. Zelo lepa linija, ja. Tudi čez zunanji klip, obala. Gregor še ni rekel zadnje, le se približuje. Gregor lepo diha za Josipom. Vendar kar varna sledilna vožnja, se mi zdi, da ve, da je naredil veliko v vodstveni vožnji in zdaj ni hotel preveč tega. Tako, pa ne vem, Josip Hodak, navijač iz Hrvatske, da vas čujem. Arterijo je spustil. Gregor, znova iniciacija, malo po začetni coni. Josip pa zelo blizu, zelo blizu. Lepo do drugega clipping pointa, na polno. Zelo lep clipping point Gregorja. Josip tokrat precej bolje od zadaj, Gregor se je rahlo ravnal pred tole zunanjo cono in je tudi skrajšal. Ponovno poravnal, poglej, dobro izborbal. Josip čudovito sledi, vendar je Gregor linijo kar precej priredil sam sebi. Kar je zelo težko za Josipa, pa vseeno se ne da in pokazuje svoje znanje. Josip vrhunsko sledenje, Gregor žal z veliko napakami tokrat v tem ranu. In dele, nič fauš sodnikom. Nekdo bo razočaran, nekdo bo vesel, ne? Kako v vseh teh vožnah. Nekdo bo šel v finale. Nekdo je zmagovalec, nekdo je pa prvi poraženec, ne? Dajmo, Josip vodi, Gregor Josip sledi. Josip rahu, skandinavski flik. In pa lepo na prvi klip, oba. Odlično, Josip, poglejte ga, lepo čez zunanji klip. Josip je zelo hitro. In Josip je res naštudiral dole skok. Globoko v coni. Pa malce prezgodaj žne, ampak nič za to na zunanji klip. Lepo, oba. Gregor ga je priključil. Gregor se je tukaj nekaj zelo Gregorja, žal. Tole ne bo dobro ocenjeno. Josip pa suvereno do cilja. Mislim, da je tole Josip. Mislim, da bo Josip šel naprej zaradi samih napak, ki jih je Gregor zdaj naredil. Poglejmo še enkrat. Tako je. Live drift stream nam mogoče te replaye, tako, iniciacija čudovita. Tudi prvi klip, oba super. Gregor z malce manjšim kotom kot Josip, pa Josip zato veliko, veliko hitreje. Josip je kar precej pobegnil tukaj, čez skok. Upam, da tu ne, ni ušel z dvemi kolesi izven proge. Tukaj je šlo malo narobe, ne? Malo prehmalo je šel ven z ocenjevalne linije, vendar še smer je vrhunsko. Vse v redu. Nimamo kaj reči. Gregor pa je tukaj naredil veliko napako, če ne bi poravnal, bi zapeljal na most. Ja, misliš, da Gregor je most malo prestrašil tamle, ne? Če bi držal gaz, bi šlo čez lepo. Bilo je blizu. Bilo je pa blizu, da.
Martno, paki, mi piše. Pa posluš, to je Štajerska, ni? Torej, Štaj... Če nimaš tega, to sploh ne vala tekma. Ma ni fair sojanje, če ni replayov, ni fair sojanje, če ni live streama. Cela Slovenija mora sodelovati. Pobjednički avto. Kugi pred Josipom. Kaj bo Josip zdaj naredil? A bo šel varno voziti, a bo šel na vse ali nič? Ker ne ve. Da bo vseeno malce šparal s svojim gasom. Ampak ne ve, koliko je bil ocenjen. Mora pelati na polno. To je nekak point tega, da jim ne povemo rezultatov. Veliko bliže se vozi Josip, ko se je vozil Kugi Josipu. Pa Kugi zelo, zelo lepo linijo. Sklopka trpi pri Josipu, jo slišim. Veliko kuplanja. Vendar zelo blizu Josip Kugiju. Zdaj, tunel. Ko se mu pelje na riti. Poglejte to bližino. Bližina, roka ven v pozdrav navijačem. Svaka čas, fantje. En velik aplauz za vse, prosim. Takele vožnje hočemo. Dajmo jih pogledati na replayu. Josip mu je pustil mečkem plaza, se mi zdi, da je dojel, da je Kugi malo počasnejši. Ampak evo, je dojel, koliko je hitrejši, da ga je dohitel sprot, ne? Da gremo v ta njegov tretji ovinek s kokom. Vrhunsko. Tukaj le Josip ponovat pridobi največjo prednost pred tekmovalci. In pa priključek, poglej, kako lepo se je priključil Mihi. Sledi linijo res lepo. Imitira Miho, kakor se da lepo. Tukaj le zelo, zelo blizu. Tudi skozi tunel vrhunsko oba, en na drugmo. Lepa vožnja, ko da sta se zmenila za koreografijo. Zelo. To hoče. Zdravljeni, tudi tada, odnesel za vašo. Josip Hoda! Finalisti su tu. Evo. Prvi finalista, drugi finalista i auto. To su ta dva auta. Ne znamo za sad, ali tako? Ali ima moje gume. Imamo, da, ovaj nam je, posudio nam je gume, ej. O. E, ali zato ćemo pobjedit mi. Da. Čekaj, evo snimit ćemo ga, evo ga. Ne mogu tablicu snimit. Gledajte, di smo mi? Ovo je tam driftan. Da, ođe tu ćemo.